Dan Krkinih priznan. Kmalu nova serijska proizvodnja v Revozu. 80 let posavskega muzealstva. Lepo pozdravljeni. V novomeškem farmacevtu, v katerem letos obeležujejo 65 let, doma in po svetu zaposlujejo več kot 12.500 sodelavcev. Na dnevu Krkinih priznanj v Tocu so danes podelili plakete letošnjim jubilantom, naj sodelavcem in vodjem ter sodelavcem, ki so se izkazali na področju inovativnosti. Poleg tega so podelili še nagradi magistra Borisa Andrijaniča za izjemne dosežke. Poglejmo. Prejeli sta ju direktorica sektorja za nove izdelke Suzana Kolenc in medicinska direktorica ter direktorica strateškega marketinga Breda Barbič-Žagar. Barbič-Žagarjeva je s svojim strokovnim znanjem in poznavanjem medicinskih smernic ter najnovejših medicinskih dognanj pomembno prispevala k oblikovanju Krkine izdelčne strategije. To je veliko priznanje. Pravzaprav se zaveš, da te podjetje, kjer delaš, tvoji sodelavci spoštujejo. Brez mojih sodelavcev v marketingu, tako tukaj doma, kot v tujini, ne bi bilo mojih dosežkov. Kolenčeva pa je skupaj s svojimi sodelavci pomembno prispevala k rasti Krkine palete novih izdelkov, ki se je v zadnjih 10 letih povečala za več kot 200 novih izdelkov, od katerih je Krka z več kot 40 uspela na trgu stopiti pred konkurenco. Izjemna dosežka lahko dosežeš tudi, če imaš nadrejene, ki so izjemni, ki ti kažejo zgledom, kako moraš delati in dejansko, da ti dajo priložnost, kako, da prideš lahko svojo idejo. Svoj delovni jubilej v skupini Krka letos praznuje 736 sodelavk in sodelavcev, od tega jih je 75 Krki zvestih 40 let. V bistvu so teh 40 let zelo hitro minili. Moje delo v kontroli, v laboratoriju je bilo tako raznoliko, da niti nisem razmišljala, da bi delovno mesto zamenjala. Podelili so tudi nagrade za inventivno dejavnost ter naj sodelavce in vodje na ravni skupine. Vodim manjšo ekipo 4 sodelavcev, delamo pa že kar nekaj let skupaj. Čeprav prej pod neformalnim vodstvom, zdaj pa pod formalnim in moram reči, da imam kvalitetno zanesenjaško in dobro ekipo. Moje delovno mesto je v ambulanti, kjer upravljam delo diplomirane medicinske sestre. Jaz mislim, da pacijenti predvsem cenijo točnost, prijaznost pa strokovnost. Praznični dan na Otocu so popestrili ustvarjalci muzikala Mamma Mia. V sklopu tedna družbene odgovornosti skupine Renault imenovanega Mobilize so v Revozu gostili Jelko Kurnik, ki jo je poslovna in življenjska pot iz Slovenske Bistrice popeljala v Ameriko in nato v Francijo, kjer danes živi in dela kot produktna vodja pri projektu Clio 5. Med obiskom novomeški tovarni smo izvedeli marsikaj o novem Renaultjevem modelu. Kurnikova je predvsem ženskemu občinstvu, saj prišla na povabilo mreže Women at Renault, pojasnila, kakšni so izzivi mednarodne poklicne poti, kako usklajuje zasebno in poslovno življenje, poudarila pa je tudi, da so ženske ravno tako uspešne v avtomobilski industriji kot moški. Seveda ni šlo brez vprašanj o novem modelu Clia, pri zasnovi katerega je sodelovala. Pogledali smo, kaj kupcem ni bilo všeč. Šlo je za nekaj elementov, ki smo jih potem dodelali in ki so danes zagotovo zelo izboljšani. Prav tako so zadovoljni, da so uspeli. Vse, kar se tiče njegovega volumna, njegovega ergonomije, sploh v drugem delu, torej na zadnjih sedežih, smo uspeli res napraviti viden napredek. Prodaja Clia 5 na svetovnem trgu bo stekla junija. Že nekaj tednov ga proizvajajo v tovarni v Turčiji, medtem ko se v Revozu še pripravljajo na zagon serijske proizvodnje tega modela. To je zelo pomemben trenutek za našo tovarno in za Renault nasploh, saj je to največja uspešnica, največji prodajni adut Renaulta v svetovnem merilu. Čez nekaj tednov ga bodo torej začeli serijsko proizvajati v Novem mestu, v Sloveniji pa bo na prodajo od septembra.
V občini Ivančna Gorica imajo očitno gasilstvo v genih. Več kot petina občanov je namreč gasilcev. Vsaj tako je o podpisu nove pogodbe med občino in tamkajšnjo gasilsko zvezo izpostavil župan Dušan Strnad. Prvo pogodbo o upravljanju javne gasilske službe so podpisali pred 25 leti, ko je bila občina Ivančna Gorica tudi ustanovljena. Torej, za tiste čase je bilo to že velik napredek. Takrat smo podpisali delo, kako se bo razvijala ta občina v gasilstvu v prihodnjih 25 letih. In sicer smo izdali eno debelo knjigo, imenovala se je Rdeča knjiga napredka gasilstva v občini Ivančna Gorica. 17 društvo zahteva tudi svoje finančna sredstva, katera nam zagotavlja že vrsto let občina in z današnjim podpisom se je to še potrdilo in planiralo za naslednjih nekaj let. Skratka, občani naše občine se lahko počutijo varno pod okriljem Gasilske zveze Ivančne Gorice in njenih društev. Njihova gasilska društva so dobro opremljena in uspešno skrbijo za pomladek. Nova pogodba bo poskrbela, da bomo na temeljih, ki so nam jih zapustili predniki, nadaljevali njihovo delo, da bomo skrbeli za varnost premoženja in življenj naših občank in občanov, da se bomo seveda vsak po svojih močeh za to trudili in da bo vsak izpolnil svoj del pogodbe. Gasilska društva v občini so tudi zelo uspešna na raznih tekmovanjih. Imamo dobro razumevanje občinskega sveta in župana in cele občinske uprave. Ne nazadnje smo imeli tudi dobro podlago naših predhodnikov, kajti vsa gasilska društva so relativno dovolj visoko usposobljena, opremljena za svoje kategorije. Z novo pogodbo o upravljanju javne gasilske službe v občini bodo te uspehe lahko v prihodnjih letih le še nadgradili. Minula zima je bila zelena, snega je bilo zelo malo tudi na dolenjsko-belokranjskem smučišču Gače. Kljub temu so zabeležili 58 smučarskih dni in sezono uspešno zaključili, je na včerajšnji seji Semiškega občinskega sveta povedal direktor podjetja Gače, ki je že drugo sezono upravljalec smučišča. V prvem letu smo videli snega, še pa še ne, letos je vse skup zapadlo gor 20 cm, ne, vse skup, ne, tako da še dobro, da smo šli pač v to investicijo, da smo kupili topove, naredili smo 58 dni, ampak so se pa tudi pokazali pravi stroški, ne. Samo za vodo pa za elektriko smo letos dali 45 000 evrov. Z umetnim snegom jim je uspelo dobro pripraviti smučarske proge, a kljub temu, da so veliko vlagali v promocijo, so zabeležili manjši obisk kot leto poprej. Letošnji je bil 20% manj kot lansko leto, ne. Ampak proge so bile pa za 100% boljše kot lansko leto. Najbrž zato, ker v dolini ni bilo snega, dodaja Koprivnik. Semiški občinski svetniki so pohvalili delo podjetja Gače, ki je Iskri uspelo odplačati že 3 obroke. Do konca leta nameravajo poravnati še zadnjega in postati lastniki smučišča, v katerega so veliko investirali, tudi lani. Vse žičnice popravili, vrh ena zrihtel, ki ni delo že od 2014, smo dobili obratno dovoljenje, ki sicer žal, ker ni bilo snega, ni delo niti en dan. Ne. Potem smo vse teptalce zrihtali, gosence smo zamenjali, letos nismo imeli nobene težave z teptalci. Naložbe pa načrtujejo tudi v letošnjem letu. Zberamo denar za renovacijo sedežnice, ki je pač bo okoli 100 000 evrov. Prijavili smo se tudi na razpis, upam, da bomo bili uspešni. Ne pripravljajo pa se le na zimsko sezono. Se želijo, da bi Gače postale zimsko-letni turistični center. Prihodnje leto pa se bomo prijavili na razpis za gorsko kolesarjenje in za downhill proge, pa za otroški poligon. Potem bomo probali pač gostilno usposobiti, ne, da bo pač delala celo leto. Načrtujejo tudi osvetlitev smučišča in nočno smuko, a vsega ne zmorejo naenkrat, pravi Koprivnik. Moramo vedeti, da smučišča so se 20 let razvijala, Gače se pa 20 let niso nič razvijale. Ne. Tako da ne moramo mi v 2-3 letih zdaj narediti revolucijo gor. Ne. Poudarja direktor, zadovoljen, ker jim je kljub velikim naložbam in zeleni zimi uspelo uspešno zaključiti minulo sezono. Na včerajšnji dan pred 112 leti je bilo v Metliki ustanovljeno društvo Belokranjski sokol, ki je v letih pred prvo svetovno vojno širilo sokolsko zamisel po Beli krajini in nastopalo na zletih bratskih društev doma in tujini. V spomin na ta dan so današnji metliški sokoli sinoči uprizorili javno telovadno vajo na metliškem grajskem dvorišču.
Skupina metliških fantov, vsi so starejši od 40 let, se je ob stoletnici sokolstva v Metliki odločila, da bodo ohranili in širili duh sokolstva. Z lastnimi sredstvi so si nabavili telovadno opremo in svečane uniforme ter pod vodstvom Mojce Vraničar začeli vaditi telovadne slike in nastope. Postali so vedno bolj iskani in doslej so zabeležili več kot 50 telovadnih nastopov širom Slovenije in tudi v tujini. Zadnja leta smo vse bolj iskani zaradi uniform, zato nas kar kličajo. Zdaj so se tabori začeli, ne? Zdaj nazadnje smo bili v Vižmarjah, zdaj nas vabijo tudi že naprej, tako da zdaj je kar 150 let taborov, tako da bomo spet zgleda udeleženi. Imamo vsi te uniforme, ampak ko je kakšna svečana prireditev, smo več ali manj vsi v uniformah, če pa izvajamo vajo, pa seveda izvajamo telovadni dres. Na tokratni javni telovadni vaji so se svojo točko predstavile tudi metliške sokolice, ki so prav tako prvič nastopile leta 2007 ob stoletnici telovadnega društva Belokranjski sokol, a so tokrat zabeležile šele svoj tretji nastop. Kot gostje večera pa so nastopili in navdušili občinstvo veterani Ljubljanskega sokolskega društva Bežigrad, ki so v povprečju stari več kot 70 let. Mi nimamo nekih groznih telovadnih dosežkov, ste videli prej te veterane iz Ljubljane, oni so bili vsi gimnastičari. Mi se vsi bavimo s kakim športom in ono se aktiviramo, ampak tukaj ohranjamo eno sokolsko tradicijo. V Sloveniji sicer deluje okrog 30 sokolskih društev, ki se o pomembnejših obletnicah zberejo na zletnih vajah. Zadnja taka ena velika zletna vaja je bila v 150-letnici Južnega sokola v Ljubljani in tam je bilo kar cirka preko 1000 udeležencev v te zletni vaji. Ne? Kar je za Slovenijo, glede na to smo po vajih veliko. Na zletni vaji v Pragi, ki so se je udeležili tudi metliški sokoli, pa se jih je zbralo več kot 10 000, dodaja Vraničar. Skrb za ohranjanje in vrednotenje kulturne dediščine v Posavju se je začela z muzejem v Valvazorjevi hiši v Krškem, nato preseljenim v Brežiški grad. Skozi razstavo, ki je bila najprej v Brežicah, sedaj pa je na ogled v Krškem, predstavljajo 80 let posavskega muzealstva. Fotografija iz leta 1942 prikazuje prvo muzejsko postavitev v nekdanji cerkvi Svetega Duha v Krškem, danes galeriji. Leta 1939 je se udejanila ta želja, da se v Krškem ustanovi muzej, najprej skozi ustanovitev muzejskega društva za politična okraja Krško in Brežice. Duša te pobude je bil, ali pa pobudnik, je bil Otto Aumann, ki je bil zbiratelj, raziskovalec tudi, zbiratelj starin in okamenin. Bil je prvi kustos muzeja, prvi upravnik pa slikar Franjo Stiplovšek, ki je leta 1848 od krajevne oblasti dobil zahtevo, naj eksponate iz Valvazorjeve hiše umakne. Upiral se je, a je našel novo lokacijo. To je bil pa Brežiški grad, kamor so bili potem predmeti, okrog 1500-1600 jih je bilo, prepeljani v januarju 1949, v juniju je pa potem, to je pa tudi predmet letošnje velike obletnice tu v Posavju, začel delovati Posavski muzej Brežice tudi pod tem imenom. Stiplovšek je bil na to svojo ženo Ivo kot kustosinjo do smrti vpet v posavsko muzealstvo. Vljudno vabljeni, ni ciljeni je bil prepoznavni slogan Ive Stiplovšek, ki je pri ljudeh budil radovednost. S to svojo nežno prisotnostjo v posavskem muzeju in pa navdušenjem, ki ga je delila z obiskovalci, je zagotovo vplivala tudi na vse nas in nekako svojim načinom dala en zgled, kako delamo z obiskovalci muzejskih ustanov. Razstava vključuje tudi Stiplovškova dela z območja Krškega, med njimi prvič javnosti predstavljeno sliko velikega kamna. Obeta se toplejši konec tedna, zato je na cestah pričakovati več udeležencev. V Agenciji za varnost prometa zato opozarjajo k večji previdnosti tako voznikov kot kolesarjev, motoristov in pescev. Mi pa vam želimo prijeten konec tedna.